Jožeta žal ni več med nami, ker ga je Terminator takrat pokončal. Trpi pa okoli, lahko rečemo, 80 ljudi vsako noč. Na pol vesolc, na pol zemljan, v zeleni barvi. Terminatorja smo prvič opazili pred 50 leti. Trenutno že 13 let iščemo eno bitje, ki v bistvu ciljamo, da je, da ni iz tega planeta. Sem Zoran Milanič, imam 35 let in sem poročen in imam 4 otroke. Živim v Medani. Po poklicu sem v bistvu strojni tehnik, ampak sem pri firmi LNS, to pomeni lovci na strašila. Jaz sem Miha Travnikar, nisem poročen in nimam še nobenega otroka. Doma sem iz Zelega brega in po poklicu sem lovec. Več ali manj se ukvarjamo z nadnaravnimi pojavi, se pravi, lahko so to kakšna nenavadna bitja ali kaj takega. Naše delo je zelo naporno. V bistvu cele dneve čakamo, da nas bo kdo poklical in nikoli ne smemo preveč trdno spati. Če nas kdo pokliče, hitro odhitimo na kraj, kjer naj bi opazili tega Terminatorja. Ampak ponavadi, ko pridemo do tja, on žal že pobegne. In naše delo je zelo težavno tudi, ker delamo z različnimi orožji in takimi stvarmi, ki jih za nas dela naš profesor. Pošast, katera je in straši odrasle ljudi, je otroke namreč in več ali manj ima moč po noči. Tudi po dnevi se skriva med trtami, zato ji tudi rečemo Terminator in ima veliko moč. Terminator je nevarna žival, ki je otroke in odrasle in jih tudi straši. Zelo je nevaren, ker velikokrat uniči tudi cele vinograde. Nekajkrat je uničil tudi več hiš, po vasi straši vseh in upamo, da ga bomo nekoč ulovili. Nikoli ne veš, kada bo, ne? Lahko da zvrni. Ta moment, ne? Kako si ne ve? Na meni smet, da bi pa me daviš. Bi bila pa ena na akcija v vseh lega. Bože, bože. Halo? Ja, ne, ni pravi, ni. Nema, sem mi že povu trikrat, da so to vašega goši. Ja, dobro. Nazaj moja na horpis. Ta naredi akcijo vsaj, ne? Mislim. Nazaj ne pametno hraje narediti. Nemo horpis. Kje zdaj? Nadmotle je zdaj? Se bi je hrao malo, dobro tako? Ne, malo probek, ne?
V zgodnih jutranjih urah začnemo v stolpu, čakamo na to, po kosilu, po malici odidemo na kratke obhode okoli stolpa. Preverimo, da je vse v redu. Skupino LNS financira Evropska skupnost. Nekaj denarja smo tudi sami že vložili. Nekaj pa tudi župan naše občine da. Ja. Pravi, da te noter kaj spal. Smo v votlini, kjer naj bi videli Terminatorja. To votlino sem jaz naredil z mojo lasersko pištolo. In ta laser je tako močen, da je stopil ves kamen in je nastala ta votlina. Stopinje smo videli pred približno 3 meseci. Bile so kar velike in globoke, približno 0,5 metra. Miha, Miha! Kje je? Pricem, pricem. Kje je bilo? Na pol vesolc, na pol zemljan, v zeleni barvi naj bi bil, tako kot so nam povedali domačkini, z velikimi ustami in z velikim jezikom. Ampak ponavadi, ko pridemo do tja, on žal že pobegne. Trenutno že 13 let iščemo samo eno strašilo, Terminator, tiste, kak sem ga prej omenil, in nismo še imeli sreče pri ulovu, na žalost. Ciljamo pa, da nam bo 13. leto naklonjeno. Profesor je človek, ki smo ga spoznali v osnovni šoli in sva ga jaz in moj prijatelj povabila v skupino LNS. Za nas dela različna orožja, motorje in druge priprave, s katerimi lovimo tega Terminatorja. Naredil je že veliko različnih stvari, mi mu tudi kdaj pomagamo in je res dober človek. Gdje bi jo? Dajte, ko si dugo noha, tle. Zapucat. Ti bo zdaj, Steja. To bo veš nov motor. Ja. Sem profesor Baltazar, sem doma z Medane in sem študiral kemijo in se spoznam tudi na motorje. Se sta me povabila moja dva kolega, mislim kolega, ki se poznamo od žal od osnovne šole in sta rabili enega profesorja. Navdušil me je tata, ker je že bil mehanik, in potem sem, moj nono je bil pa lovc in potem sem bojo združil in mi je bilo oboje všeč in sem rad v dober v orožju in v mehaništvu. To orožje sem posebej zasnoval za
napad od blizu, uporablja se kot gorilnik, tle ven pride plin in ko stisnemo te baton, se plin vžge. Tle se plin polni skozi ta nastavek. Naredil sem tri ročaje, da je možna takšna uporaba, možna je takšna uporaba in tudi takšna uporaba. Uporablja se pa tako, da to odvijemo in samo se gori. In potem se normalno ugasne. Nosim pa ta očala, ki so specialna proti udarcem in proti močni svetlobi. In so zasnovana na principu sekundarne kemije. A čez koliko cajta bo končano? Zorana bi ocenil z dobro oceno, ker je prvo kot prvo je moj bratranec in se poznamo že od zmeraj. V otroštvu smo bili skupaj in smo se igrali. In Miha pa sem spoznal, ko mi je predstavil Zoran v osnovni šoli in smo se družili in potem se poznamo od zmeraj. Dobro. Čau. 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 Vidimo. Živjo! Dobar dan. Živjo. Dobar dan, Zoran. Sonja. Skupina Lenese. Domačini tukaj okrog so zelo veseli, ker imamo mi našo skupino LNS, zelo nas podpirajo in upajo tudi oni, da bomo nekega dne ujeli Trdominatorja. Vse fajn, fantje. Ja, zelo fajn. Pridni, delovni in tudi nahajivi. Vidiš je? Mhm. Pole je orih tudi tle. Vse prijato. Naša skupina Trdominatorja nikoli ni videla, zato ker on ve, da če bi ga mi videli, bi bilo po njem. Živjo! Živjo! Živjo, ste kaj? Dobro, pa ti. Ti vas ste kaj? Čuk v zmeri. Čuk v zmeri. Ja. Ja. Ander, hač, ti vas to moja veta. Smo bili prej odprni. Ja, se veš, izumlje, ne? Na področju sekundarne kemije je zdaj on ten neče, ne? Ja, sej, vidiš kako je to, ne? Veš, to je Maden German, ne? To je napopravilo. Tihi je vasica mala. Vse tako so rekli. Se že mirno spava. Čin, čin. Le okno. Odprto je na njej slonelo žalostno dekle. Nekol sem dekle. Dobro, jaz mislim, da zdaj proti koncu tega leta jo bomo res ujeli, ne? Ja. Zdaj vsak večer, ne, ko končamo, pridemo tle na en leš. Naš prijatelj tle, ne, naš je v bistvu brat od našega profesorja. Meni je malo, če daš do Slovenije, ne, malo meni do mene. Zato se dobro bo, dobro bo, dobro bo, da nam bo šopjan, da bi bo rekla žena. Perfektno, ne, mrlot. Upanje ostane. Ja, zmeri, zmeri ostane, upanje, zmeri. Tvoje nimaš kaj? Po vsakmu dnevu, ne. Zmer. Torej, ne zdaj pretiravati, ne, mislim. Kaj tam imam stolo, imam stolo plačati, ali biš kaj kar tako? Se ni še konc. Ni še konc. Ni še konc. Zdaj. Ne. Na pošast, Bože, mislim, ti. Na pošast.